In z nami v studiu je zdaj le Dušan Božič, predsednik Čebelarskega društva Janka Vodopivca Ajdovščina Vipava. Najprej en lep pozdrav in dobro jutro. Ja, dobro jutro, dobro dan tudi vam. Prvič pri nas, verjetno, je tako. Ja, tako. Društvo, najprej par besed o društvu, koliko članov je v njem? Ja, naše društvo je eno večjih v Sloveniji, trenutno ima 180 članov in približno 3000 panjev oskrbujemo. 3000, je to v povprečju slovenskemu? Ali... To je nekje v povprečju slovenskemu, veliko je manjših čebelarjev in med njimi pa par profesionalnih večjih. Čebelari, kako ste v tem času? Največ dela imate, verjetno? Ja, maj je za nas tako od jutra do noči, res največja gostota del in tako, ja. Okay. Od kdaj se, če gremo prav osebo k vam, od kdaj se ukvarjate s čebelarstvom in odkot pravzaprav ta ljubezen izhaja? Ja, tako bom rekel, moj oče je bil eden večjih čebelarjev tistega časa. Začel je čebelariti leta 1946. Mene je navdušil, ampak mi je podaril panj za rojstni dan. Ko sem imel 10 let, seveda ste me tudi obligiral, da sem ga sam pogledal in izpraznil. Velika odgovornost, verjetno. In seveda tukaj tudi potem spremljanje čebelarstva v družinskem krogu. Slovenci pravijo, da smo narod čebelarjev. Na 1000 prebivalcev Slovenije je kar 5 čebelarjev, kar nas uvršča v svetovni vrh. Pravijo tudi, da brez čebel ni življenja in uradni podatki kažejo, da je vsaka tretja žlica hrane odvisna od čebel. Se po vašem tega dovolj zavedamo? Ja, podatki so točni, vendar mislim, da se tega premalo zavedamo in da premalo krat poslušamo vsa navodila, ki spremljajo to temo. Res, narava je taka, da je odvisna od čebel in brez tega velik odstotek hrane ne bi bil dostopen, niti predelane iz teh naslovov. Kaj pa zdaj recimo, odkar preznujemo ali pa obeležujemo svetovni dan čebel, opažate mogoče večjo neko zaveščenost o pomenu čebel za okolje? No, moramo reči, da ja. Mi imamo v Sloveniji eno izredno dobro organizirano čebelarsko zvezo Slovenije z izjemnim predsednikom Boštjanom Nočem, ki je zelo aktiven in s tem tudi spodbuja in navdušuje Slovence, vendar morda pa premalo vemo, kaj pomeni večje uživanje medu, ne samo s čajem, ampak tudi drugače z žlico in v drugih oblikah, ki se priporočajo. Ja. Zdaj, veliko krat slišimo posamezniki, ne, da naj posadimo te medovite rastline. Kaj lahko še mi naredimo za naše čebelice? Ja, posaditev medovitih rastlin, to se sicer lepo sliši, ampak v sami masi koriščenja teh paš je to bolj tako lep naslov, vendar procent izkoristka pa pridobivanja medu je pa majhen. Zdaj, ko smo se pripravljali na tale pogovor z vami, sem zanimiv podatek se mi je zdel, no, da čisto vse čebele v Sloveniji spadajo v rod kranske sivke, a druge vrste pri nas niso dovoljene. Ne, mi imamo eno izjemno čebelo, ki je prilagojena seveda našim vremenskim razmeram, imenuje se kranska sivka ali karnika. Jo uspešno izvažamo že po celem svetu skoraj. Je izredno zanimiva v tem smislu, ker je skromna po zimi, preživi v majhnih družinah in ima izjemen hiter razvoj spomladi, kar je zelo pozitivno. In ne nazadnje je pridna nabiralka medu in po naravi mirna, kar pomeni za čebelarja, da lažje dela. Da ne pika toliko. Je manj opikan. Tako je, po domače. Zdaj, o čebelah pač veliko krat beremo, žal tudi pač v tem kontekstu množičnih poginov. Kako resen problem je to dan danes? Bom rekel tudi ti, ki povzročajo to, to so razni kmetovalci v smislu špricanja, škropljenja svojih kultur, so precej osveščeni, vendar to pa tam se še zgodi kakšna, bom rekel, površnost ali pa slabo spremljanje te teme in se zgodijo tudi pomori. Vendar ni to tako masovno. Se pa zgodi, ja. Če pogledamo še v letošnjo sezono, mimo tega seveda ne bomo šli, kako ste čebelari zadovoljni z dosedajšnjim? Ja, tako bom rekel, po
treh, skoraj štirih sušnih letih medu se letos smejemo, ja? In prav te dni pričakujemo eno tako obilno, prvo našo paradno točenje akacije. Akacija zdaj, ja. V redu sezona, ja. Dobro. Naj tako ostane seveda še naprej. Mogoče za konec, kaj bi recimo, kako bi navdušili nekoga, ki se želi recimo ukvarjati s čebelarstvom, da potem to tudi zares stori? No, najprej moram reči, da je v Sloveniji res veliko čebelarjev, kvalitetnih, z veliko tradicijo, z šolanjem od samega Janeza Janše naprej, ko je še poučeval, ki je bil začetnik čebelarstva pri nas. In tudi danes se sicer tudi v šolah spodbuja mlade ljudi, vendar čebelarstvo je potem v uporabi bolj pri starejših ljudeh, ko imajo več, morda več časa in več potrpljenja za to dejavnost. Ne, bi si morda želeli, da bi se mlajši več mogoče pokazali zanimanja za to vrstno dejavnost? To je včasih tudi težko združljivo s šolanjem in z službami, ker to prav v nekih časih zahteva veliko dela, takrat si ga pa morda v profesionalnem smislu težko zamišljamo ob neki resni službi. Zdaj govorimo samo o čebelarjih. Ma je kakšna ženska, ki se ukvarja s čebelami? Seveda so. In tudi dobre. Dobro pole. Tudi čebelarke. Tudi čebelarke so, ja. Dušan Božič, hvala lepa za vaš obisk v studiju. Kako se pozdravite? Naj medi? Ja, naš zaključek izmerim naj medi. Bravo. Vem, kje vse dobi. Radio Orp.